Pa mislim da je to glavno bistvo tega sojenja. Takrat je bila politična situacija drugačna. Takrat je to sojenje bilo pravzaprav obramba, kjer Sintalovi delavci oziroma upravljale Sabe naredo napaku, kaznivo dejanje nasilja do nas. Glede na tiste prve stave, kaj sem ga rekel, takrat je bilo potrebno utišati izbrisane in seveda v ovadbi nisem zajet jaz, kateri sem se pogajal z upravljalcem stavbe, z policijo Sintalom in ni zajet, v ovadbi ni zajet oseba, katera je te noči po brutalnem napadu policije bila zadržana v urgentnem centru zaradi nevarnosti infarkta. Ok, lahko samo še podate vaše današnje videnje te prve obravnave na sodišču, kaj se je dogajalo? Spet je to neki malo širši problem, ker izbrisani smo najtežji problem Slovenije in Slovenija se ne more rešiti tega problema. Ne more ga ne popraviti, ne more ga ne popraviti. In danes, interesantno, ni bilo tožnikov. Sploh se niso pojavili na sodišču. Ena od oseb, katera je tožena, je še vedno izgnana v Nemčiji in zdaj priti do te osebe in tako naprej in tako naprej. Tako da se nadaljuje farsa z izbrisanimi. Še mogoče eno politično stališče. To sojenje se dogaja prav zdaj. Mogoče je to samo teorija zarote, prav zdaj, po tistem neuspelem poskusu obujanja teme izbrisanih, na kateri bi desnica lepo plavala in dobijala volilne točke. In prav zdaj se dogaja, ko smo uspeli bojkot predstaviti mnenje o ustavnem zakonu. In, okay. Je nekako, mogoče je res to teorija zarote, ampak se mi zdi, da nas strašno potrebuje Janša.